Imaš rad? Mina ima tudi rada. Čakaj, na. Ti si celo kroglico pojedel. Je dober grozdek? Je dober? Imaš rad? Bo šlo dol? Kaj je, ljubica? Kaj bi ti imela? Grozdeka bi imela od Jašja. Je dobro, Jašla? Vse pojest lepo. Opa. Ni, Mina, grozdek pa ne sme pesek jesti. Kaj bo Mina jedla? Mina, pokaži, kaj bi imela? Kaj bi imela, pokaži. Pokaži, Jelki, kaj bi imela. Kaj bi imela ti? Pokaži mi. Pokaži. Pokaži, no jaz ne vem. Pridi, boš mi pokazala, pridi. Pokaži mi. Pokaži, sladkarijo. Pokaži. Pokaži, kaj bi imela. Sladkarijo. Ja, te pa moramo dati sladkarijo.